Ko moški srednjih let pade v eno od svojih pubertet in si zamisli nove igrače na 4 kolesih, ima dejansko nekaj izbire. Lahko se celo odloči za športen avtomobil, ampak v tem primeru bo deloval malce neresno, družba pa mu bodo delali mladci s podobnimi avtomobili. Zato je uspešnemu poslovnežu, kdo drug pa zmore za avtomobil plačati več kot 115 tisoč evrov, na kožo bolj pisana takšnale šestica. Nova generacija je na ceste najprej zapeljala v takšni kabriolet izvedbi, s čimer jasno nakazuje, da je pozerstvo pomemben del tega avtomobila. Čeprav se mi še vedno ne zdi posebej lepa, pa je mnogo bolj simpatična od prejšnje generacije. Za omenjeni znesek, oziroma za vsaj 90 tisoč evrov, kolikor stane vstop v svet takšne šestice, kupec dobi veliko. Ker je nova generacija precej daljša od prejšnje, najprej dobi precej prostora, ki pa ga bo vseeno potnikom na zadnji klopi hitro zmanjkalo, kar je dejansko največja hiba tega avtomobila. Če je primeren za res udobno vožnjo le 2 oseb, potem bo dovolj tudi manjša in precej cenejša trojka. Seveda pa ta ne bo imela takšnega wow efekta. Vse ostalo je vrhunsko, od položaja za volanom do tega lepo ukrivljenega usnja na armaturni plošči in dejansko do same uporabnosti. Zaradi platnene strehe prtljažnik ponuja 350 litrov prostornine oziroma 300, kadar je streha spuščena, platno dobro zvočno zatesni potniško kabino, odprem oziroma zaprem pa ga v 19 sekundah pri hitrosti do 40 km/h. Zelo dobra pogruntavščina se mi zdi tudi tista zadnja šipica, ki deluje kot zasilna vetrna zaščita, tista prava pa, kot je že v navadi, prekrije zadnja 2 sedeža. Med dodatki, ki jih ima ta avtomobil, je tudi nastavljivo podvozje, ki smo ga že večkrat preizkusili in pohvalili, a bi ga v tem avtomobilu zlahka pogrešal, ker z njim nihče ne bo vozil res hitro. Ta avtomobil se namreč odlično počuti pri umirjenem kruzanju, nikakor pa ne pri divjanju. No, še kakšno malenkost bi črtal iz seznama dodatne opreme, recimo internet, ker to ni avtomobil, v katerem bi delal med vožnjo, in pa električni pomik sedežev. Nedvomno pa bi obdržal pametne žaromete in to lepo usnje. Tudi ne bi posegal po močnejšem agregatu, ker je ta turbo 6-valjnik z 235 kW dovolj zmogljiv, da avtomobil do stotice pospeši v 5 sekundah in pol, oziroma dovolj zmogljiv, da nikoli ne boste imeli potrebe po večji moči. 8-valjnika bi izbral le zaradi zvoka. To pa res ni pameten nakup. Iskanje napak pri novi šestici je Sizifovo delo. Razen malenkost premalo prostora na zadnjih 2 sedežih ima ta avto eno samo veliko napako, ki pa sploh ni tehnične narave. Vsi, ki vas bodo videli v njem se peljati, si bodo mislili, da ste eno navadno bogatunsko prase. Zgolj za uživanje na takšnih lepih cestah in z vetrom v laseh obstaja cel kup bolj primernih avtomobilov. Bolj nastopaških, teh je pa malo.